Jaz imam z večerom veliko skupnega. Jaz sem se na večeru naučil brat. Resno. In to iz osmrtnic, ker so imeli take velike, črne, tiskane črke. Ne? Tako da jaz sem takrat naprej spremljal večer non-stop. Je razlika, ne? Recimo Ljubljančani imajo res, da imajo delo, kar ga tu na Štajerskem ni, ne? Ampak mi smo za razliko od njih pred cajtom. Ker Štajerec, ko se zjutraj zbudi, ima pred sabo že večer. Skupaj se bomo zabavali, imeli smo fajn. Obljubljam vam, da vam ne bo žal, ker, da ste prišli. To pa že zaradi tega, ker v bogatem programu ni nastopa Damjana Murka. Vete, Damjan Murko je ena taka štajerska posebnost. On je recimo ko prometna nesreča. Ne? Malo se ti grauža, ne moreš pa mimo, ne da bi ga pogledal. Mater ste žleh, kako se lahko temu smejite. Čujte, Murko je tak poduhovljeno bitje, resno. On se ukvarja dosti sam sabo. In recimo, vete, kaj on naredi, ko hoče biti sam? Organizira koncert. Ne? Ampak danes, kot sem že rekel, ga ne bo, zato bo z nami Tanja Žagar. Za tiste, ki ne vete, kdo je Tanja Žagar, naj povem, to je tista punca, ki je dobila Viktorja za popularnost in se je tok cajta zahvaljevala, da sem si naročil pico 4-letni časi. Ne? Jaz sem drači iz Ruš, ne? To je ena taka posebna vas, vete, tam zelo radi pijejo. Ne? Vete, Rušanko umre, mi ga sploh ne damo v grob, mi ga umestimo direkt na periodni sistem elementov, ker vsak Rušan poprečno 4-krat dnevno agregatno stanje menja. Resno. In lid, jaz nisem bil Rušana, ki bi ravno hodil, čude, vse malo levo, malo desno, ker če bi Rušani imeli vgrajen GPS, to bi nam što govorilo. Preračunavam. Preračunavam. Resno, to ni heca, ne? Lete, ko je bila na televiziji za Snickers reklama, lačen sem ful drugačen, je naslednji dan bila v Rušah na cerkvi grafit, trezen si ful brezvezen. Avstrijci so res ena taka posebna nacija, ena posebna sorta. Jaz, ko sem prvič bil Avstrijca plesa, čujte, jaz sem mislil, da je Avstrija ogromno barje, tam imajo na tone in tone komarjev. Resno, vete, kak je to zgledalo? Ja, taki so, ne. Nocoj se bomo sprehajali čez športne dosežke, glasbo, film, kulinariko in parole, ki so nas vodile na skupni poti imenovani Jugoslavija. Da pa ne bo kdo mislil, da sem velik jugonostalgik, naj takoj na začetku povem, da sem vedno trdil, da država, ki ima v imenu Jugo, ne bo dolgo furala. Kajti Jugec je bil avtomobil, ki je imel to čudežno lastnost, da se vsakih 300 metrov pokvaril. Lete, Jugec bi moral imeti garancijo na 45 prevoženih kilometrov oziroma 4 dneve. 50 metrov in stop. Vsi ponosni lastniki Jugeca ste bili ob enem ponosni lastniki nepremičnine. Se spomnite Smokija? Fenomenalen proizvod. Edina težava je bila v tem, da preden si prišel do polovice pakla, si imel prste tako masne, da če bi roko potisnil v peč, bi se lahko pol zime zastojn ogreval. In pa jasno, Vegeta, čudo moderne kuhinje, natrijev glutaminat plus posušena zelenjava. Za vse tiste, ki ste bolj oddaljeni, bom približal in povečal posnetek. Vegeta, verjetno se spominjate kuharskega maestra Steva Karapanđe, ki na koncu vsake kuharske oddaje dejal, a na kraju jedna kašika Vegete. Katera žlička je bemtiš, velika ali majhna, tega nikoli ni povedal, ampak si poskusil in ti je bilo takoj jasno. Če si dal ta malo, je bilo preveč, če si dal veliko, adio ledvica. Koliko graha mislijo, da lahko človek požre? Koliko sem jaz graha vojski pojedel, te SMB kuglice, pa koliko potem grahu prdiš, pa koliko to demfa, to je hojko, da mi poha nekače jedo, pa ne sam to, če potem grahu prdne, se ti megla dvigne minimalno do kolen. Lejte, ta grah je bil povzročitelj prenekatere intimne tragedije na področju bivše Jugoslavije. Poznam primer, črna na Koroškem, punca je čakala fanta leto in več, pač ta frizerska šola skrajšan program, sedela sta na kauču, tik prej bi postala intimna, njemu uide. Ona se zgroženo obrne levo desno in reče, ej ga buši, nič nis rekel, me je še to Ljubljano pelo, sama megla.